Dobar dan. Živjo, lepo zdrav. Iz Urada za varstvo konkurence so pravkar sporočili, da je Republika Slovenija izgubila monopol nad uporabo oborožene sile. Povedan drugač, ne? Na prostem trgu ponudnikov uporabe sile, ne, so se pojavile neke garde, barde, varde, pod poveljstvom gospoda Šiška, predsedniškega kandidata. Zdaj, on na teh predsedniških volitvah ni dobil ustrezne podpore, da bi lahko postal vrhovni poveljnik oboroženih sil Republike Slovenije. Izgleda začutil potrebo, da začne ustanavljati neke samoorganizirane polvojaške formacije, milice, milico. Zdaj, tako, tist, kar prepoveduje precej zblojeno, ne, vprašanje, koliko od tega je res, hkrati pa strašljivo. Ne. To je predvsem strašljivo, ja. Tako, veš, v politični teoriji dobro stoletje pač velja, ne, da je država tista, ki ima monopol nad legitimno rabo sile. Ne. Tako je. Pri nas pa, kada bi to, ne, mal šlo v franže vse skupaj. Se mogoče ne gre, dajmo jim priložnost, pač organom pregovanja to spucajo, da to zrihtajo. Ja. Politika se je od tega ostro distancirala. Je pa nikoli verjetno ne bi mogel zadost podariti pomembnosti tega, da se tolkali za tre. In to z državno silo. Ne. Jaz mislim, da bi ta človek že moral biti v arestu do tega trenutka. In to je narobe, da ni. Ne. Zdaj, generalna policijska uprava je tako formulirala, kot praviloma formulira, ne, da zbiramo obvestila o tam, pa tožilstvo je obveščeno. Ne. Zdaj, če bodo zbirali obvestila predolg časa in že do zdaj je preteklo predolg časa, potem ne se samo ukinejo, pa ne pustijo, da se bodo koncesije za obrambo in tolmačenje države v smislu obrambe in zaščite, a ne, podelile komu drugmu. Ne. Se pravi, pri taki stvari je treba ukrepati takoj, je treba ukrepati radikalno in je treba ukrepati po zakonu. Ne, in zakon obstaja. Zakaj, daj mi razloži vse, ne, zakaj se pa tebi zdi to problem? Preprosto zaradi tega, ker vzadje stoji ideologija, ki je istorodna, kot so bile v časah nacistične, fašistične, zdaj pa ksenofobne, izklicujejo se, zdaj, če bi to šlo za zaščito recimo pred divjimi medvedi, ne, verjeten bi država isto rekla, tega pač ne smete početi, ne, ampak gre pa za zaščito pred divjimi živalimi, ne. Tukaj imamo popravka z ideologijo govora proti beguncem, ne? Z ksenofobijo, z nekim bolestnim nacionalizmom in z homofobnimi gesli. To je prvi vidik. Drugi vidik je to, ne? Če jaz hočem danes dobiti neko pištolo puško, moram imeti v postopek med drugim tudi k psihiatru, ne? Da dobim dovoljenje, ne? Da lahko kupim orožje. Ja. Ti ljudje so enostavno na posnetkih z orožjem in policija zbira podatke. So pa maskirani, tako rekoč burke nosijo. Ne? Ja, se ti ne zdi, da bi to moral nekoga skrbeti? Ne? Namreč to me spominja na portal 24 kul, ne? Ki je ta teden naredil eno za mene precedenčno svinjarijo non plus ultra. Ne? Namreč šel je na sodišče, in se je dal izpisati, se pravi, skupino ljudi, ki so podali ovadbo, zato da je podana tožba, zaradi tega, ker je, mislim, da se to dotika gospoda Tadeja Strehovca, ki je funkcionar v katoliški cerkvi za tisk, ne, bil, ali še? Tajnik škofovske konference, ne. In šlo je pa za razpravo o abortusu. Ne. Jaz tukaj ne bom diskutiral o abortusu, ne, da, ker je to zelo kompleksno vprašanje. Obstaja pa dejstvo, da imamo neko ustavno materijo in pravico ljudi, da se izražajo in prepoved drugih, da pozivajo k nestrpnosti do teh ljudi, ki se izražajo. Ne? In točno to je ta gospod Strehovec s svojim portalom naredil in zdaj so izpostavili te ljudi, in to so ugledni profesori, profesorce in tako naprej, ne?
so jih izpostavili, češ, zasledujte jih, fotografirajte jih, pošiljajte podatke, zato jih bomo razkrinkavali, tako rekoč prikrita grožnja. Ne. Hkrati pa, je, pa greš na ta portal, to hočem povedati, ja. Nekaj sredi, ko so zamaskirani, pa greš na ta portal in enega konkretnega imena ne moreš izvedeti, kdo je lastnik, kdo stoji za njim, kdo se izpostavlja, ker če ti nekaj trdiš, če ti nekaj poveš, greš, pokažeš svoj obraz, pogledaš v oči in rečeš, jaz tako mislim, jaz tako trdim, ne, prevzameš posledice. Ne. In imeti v rokah orožje in masko na glavo dati, ne, to sporoča. Hočem ja. Biti anoniman, ampak hočem pa govoriti tako, da mi nič ne morete in lahko govorim skrajne stvari in za vsem se pa skriva ideologija svobode govora. Mislim, tisti, ki se sključuje na svobodo govora in svobodo dejanj kot najvišjo ultimativno svobodo, ne, enostavno ne vejo nič o moderni državi. Ne. Dej še o tem pozivu k, poziv k denuncijanstvu. Ne. Dej vas še to malo bolj natančno opisati, pa tudi to razčleniti. Ne? Zaradi tega, ker se mi zdi tako, da se da tudi tu najdeti skupni imenovalec s tem, s to idejo, ne? Veš, samoorganiziranih državljanov, ki branijo meje pred islamsko nevarnostjo, kar pa velja dodati, ne? Po eni od interpretacij, ne, ti samoorganizirani oboroženci varujejo deželo, za zdaj Štajersko, ne, tudi pred levico. Ne. Levica, pisana z veliko, ne, se pravi kot politična formacija. Ne. V tem pozivu k denuncijanstvu, ne, gre pa tudi za poziv k temu, da se državljanke, državljani sam organizirajo in počnejo neki, kar bi do neke mere ustrezal politični obveščevalni dejavnosti. Ne? Zdaj, še za politično obveščevalno dejavnost, ki bi bila v domeni države, ne? V Sloveniji po moje oceni obstaja prepoved. Ne? Se pravi, z obveščevalno dejavnostjo, ki se tiče državljank, državljanov Republike Slovenije se v bistvu, če gre za politična prepričanja, ne sme ukvarjati nihče, niti Slovensko obveščevalno varnostna agencija ne. Ne. Lahko se ukvarja z rečmi, ki se dogajajo v tujini, ne, medtem ko pooblastil za zbiranje informacij na območju Republike Slovenije pa Sova, tako kot jaz razumem, pravni red Slovenije nima. Ne. Pravi, tukaj gre za to, ne, da se prek poziva k denuncijanstvu uvaja neka politična obveščevalna dejavnost na terenu Republike Slovenije, ki se tiče državljank in državljanov Republike Slovenije. Se pravi, zbirale bi se fotografije, zbirale bi se ozadja njihovih prihodkov, odhodkov, dejavnosti in se jih na to diskvalificiralo pod nekim točno določenim vidikom. Ne. Popolnoma nesprejemljivo, ampak če naredim nek ovinek, pa bo prišla nazaj na isto temo, omenim nadškofa Viganoja, ne, ki je prejšnji teden, ali pa, ja, prejšnji teden v bistvu poslal zelo... To je nekdani vatikanski nunci v ZDA, ne? Tako je v Washingtonu ja. In je v bistvu po domače rečeno osral papeža in to grdo, ne? Ta teden se skriva, ne? Mi smo to pisali, ne? Jaz sem to pisal tudi in zelo podrobno raziskoval stvar. Papež se je zavil v mavk in to z enega samega razloga, kot je pojasnil, ne? Na to, se pravi, na tak sistem sistematičnih, tendencioznih laži, ne? Sploh ne odgovarjam in molčim. Ne. So se pa razpisali katoliški tisk in pa seveda tudi laični tisk po vsem svetu, med drugim tudi Guardian, ne, napisal izjemno zanimiv prispevek. Poanti sta pa dve. Ne. Prva poanta je ta, da je ta Vigano, ne, obtožil papeža, da je vedel in podpiral McCarricka, ki pa je deklariran pedofil, oziroma ne samo deklariran, predatorski pedofil najbolj nevarne sorte. Izkazalo se je, da papež za to ni vedel in izkazalo se je, da v času, ko naj bi bil McCarrick pod izrekom Benedikta 16. prenesel naj bi mu pa to na tanko Vigano, ne, v tem času, ko on trdi, da je bil v izreku in govori, da on je bil že obravnavan, medtem ko zdajšnji papež ga pa sploh ni kaznoval, oziroma ga je rehabilitiral, ne, so zdaj prinesli fotografije, na katerih ta isti Vigano sodeluje na proslavi v neposrednem kontaktu z tem kardinalom McCarrickom. Ne.
in se mu smehlja in se sploh prijazno do njega obnaša. Skratka, dvojna morala. Ja, kaj to pomeni, da je v izreku? To pomeni, da mu je Benedikt 16. ustno oziroma pisno, ampak zasebno, izrekel, da se mora umakniti iz javnega življenja, da se mora preseliti iz semenišča, da mora jeti v osamo in molitev. Ne? Česar ta kardinal nikoli ni storil. Ne? Ampak vici o tem, da papež o tem nič ne vedel. Ta Vigano ne, je, se zdaj izkazuje, ne, ker je zelo pravičniško nastopil, celo argumente je imel dobre, ne? Ampak zdaj se izkazuje, da je on ni imel namen zaščititi moralo, ampak mu namen, se pravi, restaurirati nek neokonzervatizem, v katerem ni problem to, da je eden pedofil, ampak problem v tem, da hočejo očrniti tako imenovan homoseksualni lobi, znotraj homoseksualnega lobija pa postaviti tezo, da so vsi homoseksualci v izhodišču perverzneži. Prva teza in druga teza, ki tudi izpostavlja tale Guardian, ne, in seveda ves katoliški tisk, ki ni ultrakonzervativen po svetu, ne, izpostavlja pa to, ne, da ti ljudje praviloma in striktno, bom rekel, pedofilijo prvič povezujejo za homoseksualnost, vse skupaj pa z totalnim nacionalizmom, potem pa z antibegunstvom, potem pa z homofobijo kot tako, a ne? Skratka, to gre vse v paketu. Ne? Tako kot je recimo bila ta, in zato je razprava o abortusu tako prikladna, ne? Ker pri razpravi o abortusu se v tem krogih, ki poskušajo pripeljati neokonzervativno misel nazaj, ne, praviloma postavlja kot izhodišče za to, da se zaostruje grobi nacionalizem, ne, in, kar je najbolj pomembno, to pa je zaznal tudi Guardian v tem času, ne, se ukinja modernost. Ne, modernizem in modernost. Ne, politična, družbena modernost in se zahteva stari družbeni red. Ne. In ni naključje, da so tam v Ameriki na nekem portalu, ki je podoben temu, ne, in očitno so ti portali, tako kot je ta 24cool.si, ne, postavljeni v neko internacionalno omrežje, ker imajo popolnoma enake paradigme, enake vzorce, enako so skriti in tako naprej. Ne, in postavljajo zdaj nek članek, v katerem preprosto direktno delajo na tako dost strokovno analizo enciklike Leona 13., v katerem on obsoja modernizem in je treba preprosto nazaj postaviti osnovno paradigmo Tomaža Akvinskega. Ne? No in to, kar Vigano učita temu pač papežu zdajšnjemu Frančišku, ne, je to, da je Frančišek znotraj tistih vatikanskih omrežij poskušal povedati, ne, da lobije je treba ustavljati, ne, in zlasti kurijski lobiji so blazno korumpirani, zahrbtni, motivirani, diskvalifikatorski in nepredvidljivi, ampak tega ni mogoče enačiti za homoseksualnosti na splošno in je treba homoseksualnost ločiti od perverznosti. To sta dva različna pojma. Orientacija nima zveze s tem, a si ti moralen ali nisi. Se pravi, ti si lahko v katerikoli orientaciji moralen in upravljaš z svojo osebnostjo. Ne? Vigano je pa to poskušal združiti pod en paket. Ne? In v tem portalu 24, ne, se pojavljajo popolnoma enaki refleksi. To se pravi, tisti, ki poskušajo debatirati o svobodnih, o svoboščinah, o ustavnih pravicah, so avtomatično perverzniži, so avtomatično potem pa razširjajo zgodbo in potem najbolj vstopajo v najbolj gniv sovražni govor, ne? In poenostavljajo stvari, se pravi, to je tisto, kar smo že večkrat napisali v zadnjih tednih, ne, da populistični prijem je preprosto v tem, da ti zelo kompleksne stvari razložiš na zelo enostaven način. In to ljudje verjamejo. In to natanko to, kar je Šiško naredil. Ne. Daš, povezneš, se pravi, ljudem vzameš obraze in povezneš gor anonimnost, črne maske, zato da ljudje prevzamejo strahove, potem pa tisti napol debelušni, ne vem kašni, ljudje tam spodaj s tistimi puškami paradirajo, ki so bolj smešni kot pa resni, ne? In grozijo. Ne? In na koncu stvar postane grozeča in ljudi postane strah. Ne? In potem seveda se začnejo interpretacije, zdaj se cela politika do tega opredeljuje, ne? In reče, vsi smo proti, celo Janša je proti. Ne? Janša, ki nekoč predlagal vaške straže, je danes proti. Zakaj? Ker se boji, ker se boji, da bi nekdo iniciral tezo, da je to v njegovem zelenku zraslo. Ne? Ima pa en velik problem, ne? Ker če imaš ti zdaj, če že debatirava, ne? Če imaš ti te straže, ko se jim reče? Varda. Varda, ne? Ja. Na Štajerskem, ne? Pa boš to potegnil, kje v Prekmurje, ne?
tam se zdaj pojavlja kot problem, ne, da se spet mađarski apetiti po Ljutomeru, dejansko po trianonski pogodbi, ne, je Mađarska dejansko izgubila Ljutomer, to nikoli ni bilo slovensko. Ampak to so dobili v zameno zato, ker Slovenija dobila v zameno, ker je izgubila Koroško. Zdaj, to je bila po domač povedan kuhna. Ne. In zdaj, če bo enkrat Orban postal zadost močen, bo postavil pozicije, da hoče Ljutomer nazaj. Kaj bo naredil Janša? Kateremu je financiral kampanjo, te vprašam. Ne? In zdaj imaš naenkrat te garde, ne, ki bodo rekli, ne Ljutomera, pardon, Lendavo. Lendavo. In zdaj se bo nekdo postavil pa rekel, Lendave ne damo. Ne? Ja. Kaj bo storil Janša? Ne? Ja, in zdaj se on že v izhodišču mora ogrejevati od nekih pobud, ki mora biti niso njihove. Ne? In zdaj pa kaže spet klasičen, ne kulturkampf, ampak borčevske proslave, na katerem tisti mladeniči stojijo za nekimi zastarelim orožjem in reče, lejte, oni pa tudi nosijo orožje. Ne? Striktno gledano po zakonu, verjetno to celo res, ne? Domnevam. Ne? Orožje je po zakonu orožje. Ne? Tako je, a ga imaš na proslavi, ali ga uporabljaš aktivno, ne? Ja. Moš imeti neka dovoljenja. Je, tako? Ja. No, in skratka, hočem povedati to, ne, da odsotnost, to, kar si na začetku povedal, se mi zdi pa bistveno. Ne? Zdaj, tako, veš, jaz sem do prisotnosti orožja na državnih proslavah. Ne, ja. Imam tako ustavno-pravni pomislek. Ne, zaradi tega, ker v enem od členov ustave piše, pač, da za Slovenijo velja kultura miru in nenasilja. Ne, ne, tako da v redu, ne, če smo politični realisti, ne, pač potem imamo nekje armado, vojsko, imamo tankovske divizione in tako naprej, ne, vendar ne, ustavna vrednota je kultura miru in nenasilja, ne? Tako, ja, se, veš, da, in to tisto, veš, med obema vojnama, med prvo in drugo, ne? Se veš, je bila pač bojna pesa naprej zastava slave, na boju naška kriza, blaga vročetnja, ne, puška govori. Skratka, so bile ti, ampak to je bilo v duhu tistega časa, ne, tudi po Nemčiji so hodili, paradirali in tako naprej, ne? Problem pa je v tem, ne, da ta pacifizem, ki ga ti izpostavljaš, je dejansko problem neke modernosti in če že greva nazaj v Hobsa pa v Leviatana, ne, je kaj je bistvo Leviatana? Bistvo teze Hobsove je v tem, da se ljudje odrečejo svoji suverenosti in da in država pooblastijo, tako je, ne, da ona upravlja z nasiljem, tako rekoč, zato da je to artikulirano. Ne. Nam pa zdaj pada modernost in Guardian lepo napiše, ne, ko pravi, papež ima ta trenutek problem, ker se v bistvu sesuva modernost, ker kaj? Iz desne včasih je bilo proti papežu nekaj reči razlog za ekskomunikacijo. Ne. Ta je uvedel komunikacijo, je takoj dobil nazaj po glavi in to od konzervativcev. Ne. Oni problematizirajo Petrovo skalo, za katero so trdili, da je nepremakljiva. Jo problematizirajo. Skrajno bizarno, če tako rečem. Ampak v Guardianu napišejo, to je zdaj produkt tega, da modernost pada prav in papež to občuti vejca in mi tudi, ne, ker točno to se zdaj Evropi dogaja, točno to se zahodni civilizaciji dogaja. Govoriš o neki taki generalni regresiji. Tako je. Pada nam modernost. Pada nam zahodna civilizacija. Mi smo zdaj dobesedno v novi paradigmi, ne, ko se na drugi strani odziguje neka zelo tehnološko kvalitetna nova svetovna realiteta, kot je Kitajska. Kitajska bo v nekaterih segmentih je že, a ne, preskočila tehnološko Ameriko. Definitivno, ne. Ampak, če gremo pa zdaj na filozofsko izhodišče, ne, oni iz tam, ko so mi dva zanč govorila o tistem kongresu, ne, kde so filozofi tja šli. Ne. Ja. No, sem zdaj slišal, ne, da tam so pokazali Kitajci in sploh ti iz vzhodne poloble, ki imajo drugo filozofsko tradicijo, ono, Konfucija, konfucijanizem in te zadeve, so pokazali izredno zanimanje za nekaj, kar ni Hegel ali pa Kant. Ne. Ampak ravno čem je finta, ne. Oni so sposobni in za krščanske filozofske trende in tradicije. Zakaj? Zaradi tega, ker tam not lahko operejo svoj kolektivizem. Ne? Prednost zahodne civilizacije, naše, zdajšnje, evropske, svetovne, ameriške, zahodne, moderne, če hočeš, je pa v tem, da si ti kot posameznik nekaj vreden in da individualizem šteje. Ne? In ravno v tem je v končni posledici imam na sumu, da razprava o abortusu, ona, ki je, kot rečeno, kompleksna, jaz imam v tem svoje stališče, ki ni tako enoznačno osebno, ne? Ampak mislim, da je ta politična razprava o abortusu in o teh zadevščinah ni namenjena abortusu, ampak je namenjena ukinjanju individualitete.
Se pravi, da ženska spet postane posoda, da ženska spet postane rodilni stroj, da ženska spet postane nekaj, kar je možno objektivizirati, imeti za objekt in upravljati kot objekt. Ne? Skratka, spraviti v neke kolektivistične okvire, v katerem ti lahko tudi potem, ne vem, upravičeš masovne poboje, če so, če so proti nacionalnemu interesu. Ne? Se to je pa bistvo nacionalizma. Sploh ne gre za bazično stvar, za borbo za življenje, ampak za čist nekaj drugega, dokaz. A ne? Papež je bil dosleden, ko je zahteval, da se ukinje smrtna kazen. A ne? Zakaj? Ja. Ker je rekel, če trdim, da je začetek življenja in sem proti abortusu, se pravi, z oplojenim jajcem, potem je konsekventno, da trdim, da tudi zločinec je nosilec vrednote življenja in mu je jaz nimam pravice vzeti, tako kot nimam pravice vzeti življenja v oplojenemu jajčicu. To je konsistentno od začetka do konca. Kaj je bilo pa do zdaj? Abortus ne, smrtna kazen ja. Se pravi, pravična vojna ja. Ja, če je življenje sveto, potem ga tudi v obrambi ne smeš ubiti. Ne? Ali pa je o tem možna neka razprava? Ali pa potem možno diskutirati, ampak to rabiš pa zato ti ogromno prostora, časa, vole in vsega, da znaš izdiferencirati, a ne, med tem, da nekdo recimo je v genezi, se pravi v biogenezi toliko poškodovan, da bo praktično iznakažen se rodil, ali kaj tazga. Od te debate do ženski so bile posiljene, do ne vem česa vse. Jaz v to sploh nočem vstopati, ker je prekompleksno. Vem pa nekaj, da ta politična debata o abortusu ima po mojem mnenju o abortusu še najmanj hoče povedati in v resnici sploh ne zanima. Ampak jo zanima individualizem. Zanimajo po mojem mnenju pač navezava na to, da se lahko diskvalificira kužnega subjekta. To so begunci, to so homoseksualci, to so ljudje drugačnih prepričanj, a ne? Sploh drugačni ali kakorkoli že, nekaj, na kar ti lahko potem obesiš pač svoje sovraštvo in ga razpihuješ v zelo enostavne lege, ki pa na koncu producira politično moč. Ne nazadnje, a veš, ne vem, kar mene res moti, a ne? Zlasti zato, ker Vigano je zdaj odprl to Pandorino skrinico, ampak če smo že pri tem, a ne? Ne vem, ko duhovnik postane duhovnik, ker govorim pa zdaj konkretno o Strehovcu, ne? Zagovor ljubljanskega nadškofa menda je bil, češ, da on to ne dela v svojem službenem, ampak dela v svojem privatnem času. Ne? A to obstaja? Ja, ne, ne obstaja, v tem je vesvic, ne. To se pravi, če je bistvo duhovništva v tem, da to v bistvu prelije bit tega nosilca funkcije, ne, in da on postane to 24/7, ne, potem ne more v privatnem času o moralnih zadevah imeti drugačno stališče kot pa v službenem času. Ne? In razpihovanje sovraštva sigurno ne paše zraven. In pa politični marketing, ki je identičen z, v tem primeru za SDS ali pa z tistim Primcevim. Ne? Prim, kdo je že to? Aleš Primc, tisto, ki so kandidirali, pa niso v parlament pošli. Ne? Ja. Kdo je že to? Ja, takrat ja. Je bil to išju, ne? Ja. Je bil vidik. Ne? In isto je za Šiškom. Ne? On je kandidiral, izvisu, zdaj bi pa on kaj pri stranskih uratih ustvarjal državo, para državo. Se pravi, pravilen pohod njegove misli v državo je biti kandidirati na parlamentarnih in predsedniških volitvah in zmagati. Ne? On je bil menda peti od devetih. Ne? Njegov rezultat, ne, odstotek plus minus neki, ne, v resnici ni bil tako zelo zanemrljivo nizek. Ne? Koliko je imel? Ne znam, lej, pet na Wikipedijo pogledat, ne vem. Ne? Okay. Ampak, bom šel, ampak ni zmagal, ne? Ne. In tudi ni, njegov rezultat ne odraža moč, verjetno ne bi prišel v parlament, ne? Če bi bilo to parlamentarno. S tem rezultatom ne. No, vidiš. Skratka, to je zanemrljivo v končni fazi, ne? Ampak z takim marketingom, ne? Pa si v bistvu obeta neko popularnost in je, mislim, ko se je zrinil bolj desno od najbolj desnega, ne, je Janša se dejansko lahko prestrašil. Ne. Vsaj za hipec, no, se je v naslednji fazi te, ki stvari potonejo. Mislim pa, da država, ker tista, strašljiva je njegova teza tale, ne. Kaj boste vi policijo nad mene pošili, se je praktično se vsi z nami strinjajo. Ne. Se, to, jaz sem ljudstvo, ne? Teza. Ne, ne, policija tako misli kot jaz. To je pa nevarno, ne? Ja. To je treba pa zdaj videti, a je to res, ne? In če je res, ne? Potem je treba pa zaropotati, ker v Dobovi smo že videli v policiji vzorce, ki so bili absolutno nespremljivi. Ne? In taki policaj v policiji nima kaj iskati. Če je to res. Če je to res. Če je to sploh res. Ampak na vsak način pa mislim, da bi tega človeka morali imeti že v preiskovalnem zaporu, če mene vprašaš. Ne? To so nevarne stvari. In to Nemci vedo.
A ne, v Nemčiji do zdaj veljalo, dokler do begunske krize, če je nekdo začel ropotati s takimi stvarmi, bil v hipu zaprt, v hipu obravnavan po kratkem postopku tudi spoznan za krivega, če so bili seveda za to dokazi. Ne. Zdaj se jim pa zadeve komplicirajo, ker so postali z begunsko krizo laksni na tem področju. In zdaj imajo veliko več težav to spraviti nazaj v gabarite moderne države. Ne. Ker moderna država, se ne gre za to, da vsi enako mislimo. Ne, sploh ne. Gre samo za to, da dejansko imamo vsi pravico dogovora in misli, ampak da se hkrati pa zavedamo, da ima govor tudi svoje, svoboda govora tudi svoje meje. Naj ponazorim, ne. Če ti rečeš čistko po ameriško, ne, Ku Klux Klanovsko, ne, ta in ta je colored person, je obarvana oseba, zamorc po negativno rečeno, ubitega. Ne. Težko bom jaz prišel zdaj na sodišče in rekel, se jaz nisem tako mislil. To je samo svoboda govora, jaz se samo svobodno izražam. Ja, ni res, ne. Nekdo je lahko zaradi tega nekoga ubil in jaz sem za to odgovoren. Svoboda govora nima, ni brez meja, ne. Ne, ne, svoboda govora je zamejena. Se to pravo pozna. S trenutkom, a veš, s trenutkom, ko vsebuje elemente, širjenja, enostavim, sovražnega govora. Ne? In pozivanja, k pozivanja k nasilju. Tako ne? Je, ne. Tako da, in to, kar je naredil 24 kul, ja. je zelo mejno, oziroma bi lahko že pod tem vidikom začel gledati. Ne? To zapravo, da ti izpostavaš ljudi, ki niso vzeli orožje v roke, niso vzeli nasilje v roke, ampak so šli k instituciji države, pozvali uradno institucijo, da naj ukrepa proti sovražnemu govoru. Tožilstvo je to storilo, ne? Zdaj se pa iz druge strani poziva, da je te ljudi treba zasledovati, da je treba njihove slike objavljati, da je treba njihove podatke objavljati in jim prikrito grozi. Te ljudje se zdaj bojijo za svojo varnost. S tem je nekaj hudo narobe. Hvala za danes.